Lepo pozdravljeni. V Evropi vsako leto 400 tisoč ljudi doživi nenadni zastoj srca, od tega jih preživi manj kot 40 tisoč. Samo 60 tisoč jih dobi pomoč s temeljnim postopkom oživljanja. Ko se srce ustavi ali samo še migeta, prenehamo dihati, kri po ožilju ne kroži več, celice ne dobijo več kisika, predvsem možganske celice pa začnejo takoj in hitro odmirati. Če pride v možganih do pomanjkanja kisika zaradi nezadostne prekrvavitve ali dotoka kisika, lahko možgani brez večjih posledic to v povprečju prenesejo približno 4 minute. Če je ta čas daljši, lahko pride do nepopravljive škode in motenj v njihovem delovanju. Reševalci od prvega klica na številko 112 do prihoda na kraj dogodka v Sloveniji povprečju potrebujejo dobrih 10 minut. To je kar 6 minut več od tistega časa, ko možgani že utrpijo nepovratne poškodbe in reševalci ne morejo več pomagati ali pa oživljeni človek preživi s hudo možgansko poškodbo. Zato je pomembno, da pri človeku s srčnim zastojem nujno takoj začnemo s temeljnimi postopki oživljanja, če ga hočemo obdržati pri življenju oziroma ohraniti kakovost njegovega življenja, ki jo je imel dotlej. Vsaka izgubljena minuta pomeni približno 10% manjšo možnost uspešnega oživljanja oziroma preživetja. Da pa bi znali pri tem pravilno ravnati, je treba znanje o oživljanju redno obnavljati. Zato so v Društvu gluhih in naglušnih Velenje pripravili predavanje in praktični prikaz temeljnih postopkov oživljanja, ki jih bomo videli v nadaljevanju. Je zelo napad. Najprej ugotovimo, ali se ta, ki se je zgrudil, odziven. Ali nas sliši. Če nas ne sliši in se ne odziva, je nezavesten. Naslednji korak je, da ugotovimo, ali diha. Če diha, ga damo v stabilni bočni položaj. In pokličemo pomoč. Če ne diha, takoj kličemo pomoč in pričnemo z oživljanjem. Najprej začnemo z masažo srca. Tridesetkrat. Na sredini prsnega koša. 5 do 6 cm globoko. Potem upihnemo, tako da sprostimo dihalno pot, zatesnimo nos, objamemo usta in upihnemo, da se prsni koš dvigne. 2-krat zapored in potem ponavljamo. 30 masaž, 2 upiha. To ponavljamo do prihoda reševalcev, dokler ne pride k zavesti oziroma dokler zmoremo. Defibrilatorji so v Sloveniji nameščeni v Cankarjevem domu, v kliničnem centru, na medicinski fakulteti, v Hali Tivoli, na Kongresnem trgu, v nekaterih lekarnah,
v oddaljenih zdravstvenih domovih in drugod. Defibrilacija v 3 do 5 minutah po zastoju srca omogoča kar od 50 do 75% dolgoročno preživetje. Defibrilatorji so nameščeni, kjer se zadržuje veliko ljudi. Veliko ljudi. Knjižnice, občine, nakupovalni centri. Da se ga lahko posluži čim več ljudi. In kjer je tudi možen dogodek, da se zgodi. Uporabimo ga zato, da lahko s pomočjo elektrike srce zopet začne normalno delovati, če je to potrebno. Drugače pa nas aparat vodi tudi pri oživljanju. Tako da, če je možno ga dobiti, se ga poslužimo. Ker nam je v pomoč. Otroke pričnemo najprej oživljati z 5 vpihi, ker je večja verjetnost, da je najprej zastalo dihanje in šele nato srce. Ga minuto oživljamo in nato kličemo. Oživljamo ga pa primerno letom otroka. Manjši vpihi, nežnejša masaža. Dojenčke. V bistvu masiramo samo z 2 prsti, prstni koš. Prstni koš pa se naj vtisne 1/3. Glavice ne zvračamo nazaj. Zajamemo nosek in ustka in nežno vpihnemo. Da se rahlo dvigne prsni koš. Najprej poskrbimo za lastno varnost. Potem pristopimo k poškodovancu oziroma nenadno zbolelemu. Ga stresemo rahlo in ga vprašamo, kaj se je zgodilo. In potem nadaljujemo, glede na to, ali je človek pri zavesti ali nezavestni, kot smo že prej opisali. Utopljenec, ki ne diha, ga zvlečemo na obalo. Pričnemo z 5 vpihi. In potem 30 masaž in 2 vpiha nadaljujemo. Seveda, dobro je, če nekdo čim prej pokliče. In če je možno, ko ga rešujemo iz vode, mu že damo kakšen vpih. Žal veliko ljudi iz takšnih ali drugačnih razlogov ne upa ali noče pomagati človeku, ki je utrpel srčni zastoj.
Vzrok je lahko pomanjkljivo znanje nudenja prve pomoči, strah, da bi ravnali napačno, strah pred morebitnimi okužbami ob stiku z neznanim nezavestnim človekom. Da v bistvu je oživeti človeka naloga vsakega, oziroma pomoč je naloga vsakega. Mora pristopiti in vsaj nekoga poklicati na pomoč. Sigurno. To nikakor ne moraš pustiti osebo, ki vidiš, da je nezavestna ali da mu lahko pomagaš. Ob vsakem primeru je potrebno oziroma sam osebno bi mu nudil pomoč, to vsekakor. Sigurno ne bi bežal stran od problema, kakor tudi ne bežim pred nobenim problemom. Vsak problem je rešljiv. Na lep, na pameten način, za pogovor in tako dalje. Če pa gre za življenje, je še pa to toliko bolj pomembno in je potrebno tem ljudem v prvih minutah takoj pomagati in tukaj ni potrebe oziroma ni bojazni, da tega ne bi naredil. Ne prestrašite se, če naletite na nezavestnega človeka. Bodite prvi in mu pomagajte, saj vsaka sekunda in minuta oživljanja šteje. Pomembno je, da se zavedamo, da je nudenje prve pomoči, sploh če ta neposredno rešuje življenje ali njegovo kakovost, nekaj najlepšega, kar človek lahko podari bližnjemu. Zato pomagajmo prvi.